To je mojo samouk, sem sama začela. Delam pa že od osnovne šole. Samo pol sem prenehala malo, da sem se oženila. Zdaj potle pa sem začela v meni, da je nek 10 let nazaj spet delati. To delam vse sama, vse ročno. Nič, da bi kako strojno šlo. Kaj za delati recimo? Federce. To si vse samo naredim. Pol pa oblikujem, pa začnem motati okrog. Pa to je to spodaj, kaj imate tu? Pride 10 totih peric za eno rožo. To pa imam, če komi kaj podarim. Ali za kako fešto. Aha, to je za take priložnosti, da se te... Ja, ja. Pa to se včasih delalo več, mislim, pa se več to znalo delati, tako? Več, ja. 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 Kaj pa te papirnate, to pa je z papirja, to ne? To pa je, ja, kolač papir. To pa so 4 trake, pa so samo zlaga, nič se ne lepi, pa nič. Ja. To pa vam tudi, ko mi kaj podarim, da si v avto obesi kakro obesek. Letos smo sicer imeli doma božično drago, pa smo imeli samo steno okrašano. Aha, samo steno? Ja. Pa včasih tudi tako bilo, s papirem, papirnate okraske so bili ja, malo manj. Ja. To pač delam za hobet, da imam kočkaj cveta.